Lepo pozdravljeni, moje ime je Luka Cimprič, vi pa gledate spletno rubriko gledališča Koper Športna sreda. Predstavljamo vam ekipo gledališča Koper in iz naše srede bomo danes izpostavili igralko koperskega gledališča Tjašo Hrovat. Severna Primorka, katera izvira iz Bovca. Po končani umetniški gimnaziji v Novi Gorici se leta 2006 upisala na Ljubljansko akademijo za gledališče, radio, film in televizijo pri mentorima J. Hočeva Rifle in T. Janežič. Po opravljeni diplomi leta 2011 pa je zaradi kratke ženske igralske klopi tržaškega gledališča z njimi sklene pogodbo za eno leto, odigrala je 4 vloge in 2 uskoka. Potem pa je imela kar celo leto status prostega igralca. Zaradi izjemnega talenta pri njenih uskokih v tržaškem gledališču je vrglo oko na njo tudi gledališče Koper, kjer je tudi zapolnila vrzeli kratke igralske klopi. Decembra 2013 pa je v jesenskem prestopnem roku podpisala pogodbo z gledališčem Koper. V letu 2019 je odigrala 98 predstav, 48 doma in 50 v gosteh. Danes pa si bomo pogledali njeno igro v predstavi Kekec. Vstopamo v 51. minuto predstave Kekec. Kje je Tjaša Hrovat? Ne vidimo, vidim Anjo Drnovšek in pa... Ja, to je Tjaša Hrovat v vlogi Kosobrina, zelo prepričljivo, nisem je spoznal. Moram povedati, da je dobila tudi nagrado, Zlata paličica pri tej predstavi. Res je pokazala široko paleto obrazov in vlog. Tu pa v vlogi Kosobrina tudi z pomočjo biomehanike rahlo spuščena v plieju in mencanjem. In tudi slikovno je pokazala, kako je njen oče umrl in tudi smeh v publiki. Poglejte, kako počasi hodi. Ja, lepo je ponotranjila ta leta, ko so bila, ne vem koliko je star, 70-80 bi rekel na oko. Zelo dobro, telesno je pripravljena, da ga lahko takole uprizarja. Tu pa sprehod po zeliščih, ki jih ko so bila nabira. Seveda gre za umetno cvetje. Tu pa smeh, prašiči bi rekel, zelo dober smeh, tudi publika odobrava. Aha, tudi prla je steklenico, ali bo spila ali ne. Spila je in gre za neko močnejšo pijačo. Zopet ta lep smeh, ki vsakega ne pusti ravnodušnega. Tjaša nepremična sedi, ja, mislim, da je šlo za smrt, čeprav mislim, da v filmu ne umre. Kaj se dogaja? Anja Drnovšek spušča dol kabel, gre za plezalni karabin, ki ga bo Ilija Ota zapel na Tjašin pas. Ja, tu so že prej Anja predvidla in pripravila pas na kostumu. Ali bo prišlo do dviga? Kot zgleda ja, tudi Klemen Bračko na violini podpira prizor. Tu pa počasi vleče Tjašo. Poglejte to, nobene moči, kako lepo zna igrati truplo. Poglejte, vse je mlahavo, vse se trese. Ja, jaz mislim, da je prav zaradi tega prizora dobila vlogo v znani slovenski nadaljevanki Jezero, prav tako v vlogi trupla. Tu pa, ali jo bodo potegnili na ta zidarski odr, ali bo kar vesela, ne vem, kaj se dogaja. Tjaša dol, ampak drži, mislim, ja, tu gre za zelo dobre abdominalne mišice, s katerimi drži svoje telo, seveda ji tudi soigralca pomagata z rokam. A, tu pa prišlo do popuščanja vrvi, da jo bodo spravili dol, ali jo bo spravili dol, Anja Drnovšek panična, Ilija Ota suvereno odpev, ja, in varno je pristala na drugem nadstropju zidarskega odra. Spoštovane gledalke in gledalci, to je bilo v današnji športni sredi vse. Vi pa ostanite zdravi in se vidimo prihodnjič.